Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Poletje je že v polnem zamahu, zunaj je vroče, v studiju je vroče in da ne bo še vse skupaj bolj vroče, bomo ful laufali pečico danes. Naredili bomo namreč rogljič s piškotom. Peka rogličev je že sama po sebi, zna biti precej zahtevna, ampak brez skrbi, mi bomo danes pripravili malce bolj domač recept za tele čudovite rogličke, tako da se ne boste z njimi matrali 3-4 dni, samo 2 dni vam bo tole vzelo, pa še to ne aktivnega dela. Tukaj imamo masleno laminirano testo, malce bolj poenostavljeno različico, da bo pa vse skupaj še bolj zanimivo, sem se pa odločil v sredino, skrit piškot s koščki čokolade. Nadih za tole čist posebno sladico sem pravzaprav dobil na internetu, zadnje čase je precej velik trend kruki, to pomeni, da vzamemo kupljen rogljič kroso in gor dodamo piškotno testo, pa tudi noter. Prerežemo ga noter pa povrh. Da bo pa zadeva malo bolj zanimiva, bomo pa mi danes naredili od začetka svoj rogljič in noter, že v osnovi, dodali piškot. Ko imamo sladico pripravljeno, nas na robu pričaka hrustljav piškot s koščki čokolade tukaj in tukaj, ker vam pogleda in vse skupaj je ovito seveda v masleno, res čudovito in mehko, oziroma kar v ustih se stopi testo. Končno lahko poskusimo tole. Zdaj ga bom raztrgal, pa pokažem, kako se gleda noter. Ale, tako se to kar trga, pa trga testo. Najboljše, da jih kar v kavo namakate, medtem ko tole jeste. Zdaj pa gremo kar pečt, pa začnimo. Najprej se lotimo priprave testa. V večjo skledo stresemo sladkor in dodamo mleko. Mleko naj bo mlačno ali pa vsaj sobne temperature. Zdaj pa vzamemo svež kvas in ga nadrobimo k mleku in sladkorju in malce premešamo, toliko da se kvas stopi in aktivira. Vzamemo še jajca, ki so prav tako sobne temperature, in jih dodamo k mešanici mleka in sladkorja. Vse skupaj premešamo in odstavimo na stran. Kar cel kilogram moke stresemo v skedo mešalnika, dodali bomo še 30 gramov soli. Nič bat, to je ravno pravšna količina za tako veliko količino testa. Dodamo 25 do 30 gramov soli, prilijemo mokre sestavine in pričnemo gnesti. Ko se vse sestavine lepo povežejo, začnemo postopoma dodajati še stopljeno maslo. Vse skupaj na to gnetemo približno 8 minut, toliko da testo začne odstopati od stranic mešalnika. Ko imamo testo pregneteno, veste, mora biti takšno gladko, ko se ga dotaknemo s prsti, se nam ne sme prijemati na prste. Podobno mogoče kot testo za krofe ali za potico, seveda ne enako, podobno. Zdaj pa to prestavimo v naoljeno posodo. Fino je, če je ta posoda, težko je govoriti pa delati, veste. Fino je, če je ta posoda kvadratna ali pa pravokotna in to zato, ker gre zdaj tole testo za 10 ur oziroma čez noč v hladilnik, mora se res fino, testo mora fino odstati in če ga pustimo vzhajati v pravokotniku, bomo potem to tudi kasneje lažje razvaljali v pravilno obliko. Zdaj pripravimo še piškotni insert, ki bo šel na sredino rogliča. V skledi mešalnika zmešamo moko, beli sladkor ter rjavi sladkor. Dodamo sol in pecilni prašek. Primešamo še 2 žlički vanilje in dodamo jajci. Vse skupaj dobro premešamo, ne mešamo preveč, le toliko, da se poveže. Nato pa dodamo notri še zmehčano maslo in ko je tudi to vse skupaj povezano enotno, dodamo še kapljice temne čokolade. Tako kot smo testo za naše rogliče pripravili en dan naprej, bom jaz naredil tudi kar tole testo za piškote en dan naprej. To vam sicer ni treba narediti, lahko ga tudi
naredite na dan, ko, bomo, ko zlagate zadevo. Ampak je pa fino, če tudi tale masa za piškote stoji, ker bodo še bolj slastni. V hladilniku se videl. Takole, zdaj je pa prišel čas za maslo. Maslo bomo namreč razvaljali oziroma zlagali noter v tisto testo, ki nam že pridno in počasi vzhaja v hladilniku. 600 g masla moramo razvaljati v kvadrat 30x30 cm med dvema peki papirjema. To lahko naredite tako, da maslo zmehčate in namažete. Jaz bom pa naredil, ko imam hladno maslo, narezal tega na tanjše lističe, ga razporedil po peki papirju in potem razvaljal med dvema. Tanjše rezine masla razporedimo na peki papirju v približno obliko kvadrata 30x30 cm. Na to si s peki papirjem takole zavihamo robove. Čez postavimo še eno plast papirja ter maslo razvaljamo. Takole, približno 30x30 cm rabimo. Potrudimo se vse, da bo čim bolj enakomerno debelo. Lahko si pomagamo tudi z dlanmi, ki nam bodo pomagale mogoče še malce hitreje stopiti maslo, da ga lažje oblikujemo. In zdaj tole v celoti zavito v peki papir predstavimo v hladilnik do jutrišnjega dne. Nov dan, novi izzivi. Danes bomo razvaljali rogličke, oziroma testo najprej naredili, pa pol rogličke. Iz hladilnika vzamemo testo, na pomokreni površini ga bomo razvaljali približno dvakrat toliko velikega, kot imamo razvaljeno maslo. Se pravi, maslo imamo približno na 30x30, jaz bom tole razvaljal nekje na 35x65 cm, tako da bomo lahko testo zavili okoli in okoli maslo. Ohlajeno testo vzamemo iz pekača in ga prestavimo na pomokano delovno površino. Zdaj pričnemo z valjanjem. Tukaj bodimo nežni, kajti maslo v testu je na tej točki še precej čvrsto. Testo razvaljamo v pravokotnik približno 60x30 cm. Mora biti toliko širok, da bo šel naš kvadrat masla na sredino tega pravokotnika. Nato pa maslo lahko v celoti prekrijemo z levim in desnim krakom razvaljenega testa. Takole izgleda, se pravi 33 cm, oziroma kot imamo maslo razvaljeno visok in pa dvakrat toliko širok trak testa. Razvaljamo. Zdaj pa vzamemo tole naše maslo. Pomembno je, da delamo hitro in v hladni kuhinji, če se le da čim bolj hladni kuhinji. Stranske robove testa sedaj zavihamo čez kvadrat masla, tako da se srečata oba vogala približno na sredini, oziroma da jo malce prekrijemo enega čez drugega. Testo fino pritisnemo skupaj, malce povaljamo, nato pa vzamemo nož in odrežemo odvečne dele testa, ki nam nastanejo zgoraj in spodaj, tam, kjer je maslo še vidno. Pomokamo testo in ga razvaljamo na malo večji pravokotnik. Moj je bil 40x50 cm. Po daljši stranici testo ponovno prepognemo na tretjine. Najprej ena tretjina, nato pa z drugo tretjino prekrijemo preostanek testa. Testo zarotiramo za 90 stopinj in ga malce takole pritisnemo ali še povaljamo. Ko imamo testo takole razvaljeno in prepogneno trikrat, ga zavijamo v folijo in prestavimo v hladilnik vsaj za pol ure, potem bomo pa ponovno razvaljali in ta postopek ponovimo trikrat. Na tej točki testo prestavimo na hladno vsaj za pol ure. Ko je testo ohlajeno, ga lahko prerežemo na dve polovici, da bomo lažje obdelovali se skupaj. To sem tudi jaz storil. Zdaj pa vzamemo eno polovico testa in ga pričnemo valjati. Tokrat ga bomo razvaljali na 40x30 cm in ga ponovno prepognili na tretjine po daljši stranici. Najprej ena in nato še druga tretjina.
Zdaj pa testo takole malce potisnemo skupaj, da se sprime in ga prepognemo po daljši stranici, zavijemo folijo in prestavimo v hladilnik za pol ure. To bomo potem storili še enkrat. Še zadnjič razvaljamo testo. Naj ponovim, tole je polovica testa, dal sem ga na pol, zato ker je preprosto z njim lažje delati. Pa mogoče še en trik, ko imate testo dokončno razvaljeno, ga lahko tudi zamrznete in potem utrite in kasneje z njim delate rogliče ali karkoli želite. Zdaj pa tole razvaljamo in ponovno trikrat prepognemo, še enkrat ohladimo in naslednjič bomo že rezali rogliče. Skoraj smo že tam. Testo še enkrat zložimo, kot smo ga zložili v prejšnjem koraku in ga ohladimo. Tole je naše testo za rogličke. Zdaj ga bomo pa končno razvaljali zadnjič in iz njega izrezali dolge trikotnike, ki jih bomo zavili v rogliče. Pa še piškotno maso bomo noter dali, da bo bolj zabavno. Razvaljali bomo na približno 30 cm višine in vsaj 40 širine. Testo naj bo debelo dobre pol centimetra. Ko imamo to pripravljeno, bomo pa šli rezati trikotnike. Zdaj, ko imamo tole razvaljeno, obrežemo robove, potem pa zarežemo oziroma si označimo 10 cm razmake, da bomo lahko odrezali trikotnike. Na testu si zdaj označimo 5 cm označbe, tako da bomo lahko odrezali naše rogliče. Rezali bomo 10 cm široke in jih bomo rezali cik-cak, zato smo si označili tudi 5 cm. Vzamemo 30 g piškotne mase in jo takole med malce navraženimi dlanmi razvaljamo v nekje slabih 10 cm dolg svaljek. Tole bomo postavili na začetek rogliča in zavili v samo sredico rogliča. Sedaj vzamemo en trikotnik, s katerega bomo zavili roglič, ga takole malce razvlečimo. Na začetek postavimo piškotno osnovo in pričnemo z zavijanjem. Zavijemo kar takole narahlo, vmes pa lahko testo tudi malce potegnemo, tako da se lepše ovije, recimo tale krajec. Malce povlečemo in ga zavijemo okoli rogliča. To postavimo vzhajati na pekač obložen s papirjem za peko. Pri zlaganju na pekač bodimo pozorni, tako da je konica testa spodaj pod rogličem, zato da se nam ne bo ta razprl med peko. Ko so rogliči zaviti, jih pokrijemo s folijo za živila in pustimo schajati nekje 2 do 3, lahko tudi do 4 ure. Odvisno od temperature v prostoru. Zdaj, ko je poletje, ta trenutek je poletje in seveda bo to malce hitreje vzhajalo. Ko so rogliči fino vzhajani, jih še premažemo z razžvrkljanim jajcem. Nato pa jih prestavimo v ogreto pečico, pekli jih bomo na 200 stopinjah Celzija z ventilacijo. Postavimo jih na sredino pečice in pečemo jih 20 minut. Tada! Takole izgledajo naši rogliči. V sredini imamo chocolate chip cookie, se pravi piškot s koščki čokolade. Kje ste še videli to? Tle dobite dve sledici v enem. Piškot, okolj pa še maslen roglič. Če vam kakšen nastane mogoče malo bolj tak, malo grši, nič ne de, tole je ful dober za pojest. Mene rad, meni sta dva grda od 9 uspela, pridite jih pogledati. Ta je grd, tega bi vzel kar za svojega otroka, tega tudi. Vsi ostali so pa ok, samo malo še moramo trenirati pa iti na faks. Zdaj pa ko mi čakam, da se ohladijo, da probamo tole. Končno lahko poskusimo tole. Zdaj ga bom raztrgal pa pokažem, kako izgleda noter. Leto, kako se to kar trga pa trga testo. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in dober tek.